Predanost, ki jo predsednica društva Diana Kosar čuti do te regijske bolnišnice, je prepričala lokalne in znane slovenske glasbenike za brezplačni nastop. Prišli so celo mladi avseniki. Zadnje 3-4 mesece smo pripravljali tale koncert v predalu na mizi, imamo pa še polno idej, še se bo delalo, ker velik cilj smo si zastavili. Zbrati 300 tisoč evrov, kolikor stane digitalni mamograf. Tudi analogni, ki ga uporabljajo danes, je plod donacije. Pred 15 leti so akcijo sprožili v društvu za boj proti raku Posavja in Obsotelja. Začetki so bili težki, ampak mislim, da pod vseh teh letih je dejansko osveščenost žena bistveno boljša. Zaradi številnih dobrodelnih akcij, ki jih sproža ta krizni čas, so se organizatori bali, kako bo s prodajo vstopnic po 10 evrov, je zaupala Kosarjeva. V zadnjih dveh dneh bi lahko prodali še za eno dvorano kartno. Drugače pa dvorana sprejme 1600 ljudi. Ja, vse karte so bile prodane. Društvo namerava potrebni denar zbrati v enem letu. Bolnišnica bo vsekakor primaknila tisti del manjkajoči, ki bo potreben za nakup mamografa. Ocenjujemo nekje v višini 100 tisoč evrov. Ob donacijah obrtnikov in gospodarstva bodo pripravili še druge akcije, napoveduje Kosarjeva. Ta namen bojo tudi po zimi bo en filharmonični abonma v Viteški dvorani, potem bomo imeli rock koncert takoj v začetku leta. Nekaj koncertov še pripravljamo, no. Nakup digitalnega mamografa podpirajo tudi občine v regiji od Radeč do Bistrice ob Sotli, da bi imele Posavke dobre pogoje za zgodnjo diagnostiko bolezni, ki pomeni preživetje. Za rakom dojke sicer dnevno zbolijo 3 Slovenke, ena pa umre. Koncert je v celoti posnela tudi naša televizija in ga bo moč na naših ekranih videti predvidoma konec meseca.